sosednji hiši, tri umrle kmetice Golubija. Zavore mi delajo in nič kaj ne moram pripomočiti dosti k temu, da bi vprašanje tečnobne civilizacije dobilo kakšno zavoro. Obešen, tri umrle kmetice Golubija. Sem Dani Kavaš, rojen leta 79, eno leto pred Titovo smrtjo, poleti. Pika. Osnovno šolo sem začel kot perspektivni učenec in zaključil sem jo kot nenadarjen. Pika. Leta 91 je moja velika država postala majhna. Teta me je pa rešila iz bazena, ko sem bil še otrok. Do leta 95 so vsi nadobudni podjetniki že propadli in takrat je nastala revija Šolski drek, kjer smo prvič izrazili mnenje demokratično in je bilo nedemokratično sprejeto. Pika. Zunaj je sneg. Leta 1999, skratka, takrat, ko so že tisti veliko potezni optimizmi malega podjetništva tudi kot majhni propadli in so obdržali se samo veliki podganjarejci znotraj sistema vpleteni, sem ustanovil podjetje za slovensko malomeščansko umetnost. To podjetje se je postavilo kot slikarsko-stripovsko, glasbeno-teatorsko, lahkotno-anarhistično in mehko-filozofsko podjetje. In kot tako je leta 2001, v začetku novega tisočletja, naredilo prvo slovensko malomeščansko turnejo, na kateri je bilo precej kantavtorskih koncertov in stripovskih razstav. Tako je podjetje trajalo in trajalo, dokler tudi ni šlo v stečaj in prešlo v neko neodvisno formalno društvo. To se je zgodilo po balkanski turneji, ki je bila do Prilepa, Štipa in Skopja in prek Sarajeva, Mostarja, Banja Luke nazaj, kjer smo se bratili, obračevali tisto, kar se je odbratilo. Zastava gor na vrhu, po avce grejo vse polno. Kje je bilo to? Tisto je bilo tam, v Republika Srpska. Se je peljala iz Skopja v Sarajevo. Šli klaču? Mimo Titove Užice, Čača. Tam, pa dobrijamo v Srpsko republiko, da bo že na začetku notrijalo, tako pa da neka ženska ali neka stara razvolina od čovjeka. To pa vse pa ono avce. En hrib, pa gor srpska zastava in tam so se ustavila in to pa... Čobane... V oči mi ne sije sonce in oči niso krvave. Problem se mi pojavlja občasno, ko sodelujem in nikoli ne vem, če sem v solo sodelovanju ali sem pa s sodelujočimi, tako da nikoli ne vem govoriti v ednini ali v množini. Tako smo muziko proizvajali v zadnjih letih z večjimi dueti in trioti, kot so Razigrani ščegetavčki, Vitaminsko polje, ansambel Potres na skrajno desni strani Alp Trio, nismo pa vzpostavili nobenega partizanskega zbora. In peterica črnih avc, spečena už... Formiral se bo Hud Dani Kavaš, humanistično-umetniško društvo, znotraj katerega bom pa s prijatelji deloval in posedoval neke kulturne oblike, ki bodo oblikovno
lepe. Precej in dosti smo bili nabodeni na ježa, zato se bomo v bodoče vsekakor in še več trudili k temu, da bomo mi končno enkrat jebali njega. Ljudje nismo večni, Bog je umrl, še pred nas rodilo je vesolje. In rečem jaz, si rečeš ti, in strinjamo se vsi, da vera normalnega Slovenca je, da vera normalnega Slovana je. Črno-belo, črno-belo vino,